Dragi gledalci, spoštovane gledalke, lepo pozdravljeni. Danes bomo govorili o študentskih domovih in tukaj z mano sta Lidija Divjak-Mirnik, direktorica študentskih domov, in Jožef Vuk, predsednik študentskega sveta stanovalca študentskih domov. Lepo pozdravljena. Lepo pozdravljena. Razpis za študentske domove je bil ravno prejšnji teden. Zdaj pa me zanima, kdaj bo pa odgovori. Ali so bili sprejeti? Tako, razpis je končal za tiste, ki se želijo prvič vpisati k nam. Le ti bodo 15.9. obveščeni o tem, na katere mesto so na prednostni listi, kar pomeni, da jim bomo do takrat izdali odločbe. To stvar obesili tudi na našo spletno stran, tako da bodo updateni takoj. In pa za tiste, ki še pa lahko oddajo prošnje, to so pa že naši stanovalci, pa samo podaljšujejo bivanje pri nas, oni bodo pa obveščeni 17.10. Koliko ležišč pa nudijo študentske domove? V tem trenutku, ker smo letos pridobili en nov dom, nudimo 2800 postelj na 5 lokacijah. In sicer na Smetanovi, to je nov dom, ki smo ga lani kupili, potem na Lentu, na Gosposvetski, na Tirševi ob parku in pa ta novi na Tavru. Koliko študentov je, recimo, prej ste rekli, da za leto še ne veste, recimo, koliko je študentov lani oddalo vlogo? Ja, tako cen oziroma tele prošnje se giblje okrog 4000, mi smo jih lani, mislim, da točno 4035 dobili, tako da tudi letos pravzaprav pričakujemo zelo podobno število prošenj. Bivanje v študentu pa je razmeroma po ceni, pa me zanima, kaj vse pokriva ta cena? Ja, tako cene so različne. Ne? Cene se gibljajo od 61 evrov do 130 evrov, to je najdražji dom v enoposteljni sobi. Odvisne so pa od tega, v katerem tipu doma študent živi. Ali živi v tako imenovanem klasičnem študentskem domu, pomeni, da na enem nadstropju biva več študentov in jih recimo ne vem, od 2 do 5 uporablja iste sanitarije, isto kuhinjo, isto kopalnico, ali pa če bivajo v drugem tipu študentskega doma, to pa je tako imenovani apartmajski tip, kar pomeni po domače, da živijo v enosobnem, dvosobnem, trosobnem stanovanju skupaj in potem koristijo kuhinjo, kopalnico, WC, predprostor, balkon in od tega je potem tudi odvisna cena. Kaj pa recimo internet, televizija? Ja, mislim, internet, televizija je nekaj, čemor danes več niti nadstandard, ne moremo reči, to je nekaj normalnega, kar študent za svoj študij potrebuje, zato seveda tudi to ceno vključuje. Kakšne pa so dolžnosti študenta, ki prebiva v študentskem domu? Ja, dolžnosti so natančno opredeljene v domskem redu. Bolj ko ne je to, da se ga držijo. V primerih kršitev so potem tudi navedene sankcije. Dolžnosti, moče da navedem par od teh osnovnih, je to, da se imajo fajn. Za nas je to premalo. mogoče ena bolj takih dilem je, da po 10 uri niso dovoljeni drugi obiski oziroma neprijavljeni obiski. Zato se tudi potem izvajajo kontrole, da se sproti puca, čisti za seboj. Se pravi, da tisti, ki niso doma naučeni, prišli s temi navadami, se tukaj še potem dodatno naučijo. Kaj pa recimo, če nekdo tega ne spoštuje, da ne čisti, da, kako bi rekli, šverca, domača, ne, nekoga noter, kaj pa se potem zgodi? Ja, to je zdaj en kup različnih sankcij. Ne. Recimo, če ne čistiš sproti, potem so tukaj gospodine, referenti, ki upravljajo redne kontrole. Seveda tisti, ki so malo bolj malomarni, imajo bolj pogoste kontrole, pravi, da se hitro naučijo ali pa so potem zbujeni vsako jutro. Tisti, ki se švercajo, pa isto. Ne? Kontrola, potem pa sankcija, potem disciplinska komisija. Mi smo sodišče prve stopnje, pa potem sankcije po domskem redu, po pravilniku naprej, pa vse tja do izključitve. Pa mislim, da celo možna izključitev iz univerze. Tako, iz univerze oziroma tudi iz fakultete. Ne? Mogoče to, ko ste prej vprašali, kaj se zgodi s tistimi, ki ne čistijo. Ne? Zgodi se tudi to, da preprosto naše referentke poberejo vso umazano posodo in jo vržejo smeti. Oni seveda ob tem že, oni točno vejo, da bo to sledilo, če ne bodo počistili. Ne? Ja. Nam se sicer zdi včasih kar malce smešno, ne? Da moramo odrasle osebe, stare čez 20 let, opozarjati, pisno opozarjati, da je treba celo pomiti posodo. Ja, mislim, to je res malo to je malce smešno, ne? Ampak zgodi se tudi to, da jih dvakrat opozorimo, da je to treba, pa tega ne storijo, potem pa očitno te posode ne potrebujejo in jo mi preprosto zavržemo. No, takrat pa takoj počistijo. Aha. Ker posodo pa tu pa tam rabiš, ne? Se nam dogaja pogosto. Ne, ja, ravno to sem mislila vprašati. Takih študentov je malo, se pa med temi 2800 seveda tudi takšni najdejo.
In tiste pa, če na začetku malo več energije vložimo v to, da se kaj naučijo, tudi študentje, predstavniki jim pomagajo, jim pokažejo prave smernice, tako da nekih večjih težav pravzaprav v študentskih domovih Univerze v Mariboru nimamo. No, ti si predsednik študentskega sveta stanovalcev študentskih domov. Kakšna je v bistvu tvoja naloga? Kot predsednika? Kot predsednika, ja. Dobro, zdaj, najprej treba potem ločiti študentski svet. Naloga študentskega sveta je kot neka vez med študenti stanovalci in pa vodstvom študentskih domov. Se pravi, da posredujemo želje, pripombe, pritožbe, zahvale, pa mogoče rešujemo tudi kakšne težave, se pravi, tam pri začetku, pri izvoru. Opozarjamo na kakšne težave, ki se morebiti bodo pojavile. Drugače, moja vloga kot predsednika je pa to, da v bistvu povezujem študentski svet, da deluje tako, kot mora, da funkcionira, teda to je moja primarna naloga, pa potem sem tudi seveda odgovoren za delo študentskega sveta in podobno. Ja, mogoče še to, če lahko dodam. Ne. Študentski svet pri nas organizira zelo, zelo dosti teh obštudijskih dejavnosti, ne, kar nekaj projektov ponujajo vsem stanovalcem, tako da tisti, ki bi eventualno imeli kaj prostega časa, ne, da takrat ko ne študirajo, ne, da se malce pozabavajo, je tukaj pravzaprav študentski svet tisti, ki tukaj odigra vlogo. Kako pa recimo določite te funkcije? Imate kakšne volitve ali na kakšen način? Ja, predstavniki so ponovali tisti študentje, ki so dokaj uspešni, bodi si na obštudijskem področju, na študijskem področju, oziroma so že dolgo študentje stanovalci, se pravi, imajo nekaj izkušenj in potem, jaz mislim, da kar po vzoru svojih predstavnikov v domu se potem tudi oni odločijo kandidirati, se pravi, oddajo svojo vlogo, kandidaturo za predstavnika in potem so tako male volitve. In najboljši, oziroma tisti, ki je najbolj poznan, oziroma ki ima najboljši program, kaj bo ta dom, se pravi, kako bo temu domu prispeval, tem stanovalcem, potem zmaga in tvori študentski svet. Pa je to funkcijo in študiranje težko uskladiti? To uvira pri študiju? Mislim, da ne. Mislim, da je to neka mogoče motivacija, da tisti čas, ki ni namenjen študiju, se pravi, prosti čas, aktivno preživiš, mogoče bolj v teh drugih vodah, se pravi, da nekaj pripravlja za druge stanovalce. Mislim, da ni časovna ovira, študija mogoče kvečemu pomaga kakšna dodatna veza, kakšno dodatno poznanstvo, pa mogoče kakšno sošolec več, da skupaj rešite kako seminarsko in podobno. Mogoče je to treba dodati, ne, da na ta način si pravzaprav študentje pridobivajo dragocene izkušnje, ki jim potem v življenju ne, zelo, zelo prav pridejo. In kot pravi Jože, ne, tudi ta socialna mreža, ki jo na ta način širimo, je tista, ki ti kasneje v življenju lahko kdaj pomaga. No, drugače pa, zdaj trenutno je 14 študentskih domov, je tako. Lani ste odprli enega na Smetanovi, še letos na Taboru, ampak se zdi, da je še vedno premalo ležišč. Ja. Kljub temu, da ves čas, mislim, no, zdaj sta v zadnjih dveh letih kar dva. Ja, treba je povedati, da smo bili v zadnjih dveh letih pravzaprav res zelo uspešni. Lani smo kupili en dom, letos smo kupili en dom in pa enega v tem trenutku še obnavljamo, tako da smo bili kar uspešni, da rečem pri tem lobingu, kar se tiče denarja na ministrstvo. Študentskih postelj še zmeraj primankuje v celi Sloveniji in primankuje tudi v Mariboru. Zdaj, če me vprašate, koliko je teh študentov, ki ostanejo zunaj, pa bi radi prišli k nam, se številka giblje okrog 600, 700, 800, odvisno seveda od tega, koliko jih bo letos dalo vloge, kar še ne vemo, ampak tu nekje je številka, se pravi okrog 600 je še zmeraj tistih postelj, ki jih absolutno primankuje. Pa še imate v prihodnosti namen še kakšnega narediti? Ja, tako mi imamo plane dolgoročne, predvsem en dom je še treba obnoviti, ker je še samo eden, ki ni obnovljen, to je dom številka 7 na Gosposvetski, tukaj pri Štuku, če poznate. Potem pa imamo plan začeti obnavljati tiste, ki so že bili 15 let nazaj obnovljeni in so že spet potrebni obnove, tako da se ta cikel pravzaprav pri nas zmeraj ponavlja. Ja, veste, to, če še bomo kupili kak dom, je pa zmeraj odvisno od ministrstva, ker ministrstvo je tisto, ki da denar za nakup študentskega doma in to je seveda odvisno od situacije v Sloveniji in je treba to povedati, ne, in se na tem mestu bi se jaz kljub temu zahvalila in kolegom na ministrstvu in kolegom na univerzi, da smo bili dovolj močni in smo uspeli to v tem času recesijskem pridobiti, ta dva nova domova. Absolutno pa, če bo denar, ni problem, ne, zdaj
verjetno pa ga bo vedno manj, ne vedno več. Kako pa je poskrbljeno za tuje študente? Tudi njim nudite kakšna prebivališča oziroma sobe? Ja, tako tuji študenti, ki se pišejo na te razne izmenjave na Univerzi v Mariboru, seveda morajo nekje stanovati. To jim nudimo mi, vendar ne vsem, zato ker za vse nimamo prostora, ker kot rečeno tudi slovenski študenti ostanejo zunaj. Imajo pa enake, da rečem, pravice, enake dolžnosti in enako lahko koristijo vse to, kar lahko koristijo tudi naši študentje za enako ceno. Kaj pa se recimo zgodi v primeru, da dobiš sobo in seveda z njo tudi enega cimra, pa ti ta cimer ni všeč, ali recimo zato, ker ti ne da miru, da bi študiral, ne čisti za sabo, v glavnem, da bi se rad preselil, je to možno? Ja, seveda je to možno. Študentski domovi zelo veliko ponujajo, ne? Se pravi, poleg prostorov oziroma aktivnosti, katera lahko počneš, je res dobro tudi poskrbljeno za vse ostale stvari, čisto življenjske, recimo preselitev, da se preprosto vloga za preselitev, dopišeš lahko željo, kam bi se želel preseliti. Zdaj, ali se boš lahko ta preselil ali ne, je pa spet stvar okoliščin, ali je soba prosta, mogoče prednost imajo, mogoče je primerno omeniti tudi, da imajo prednost invalidi oziroma študenti s posebnimi potrebami, tako da najprej se za tiste poskrbi, za vse ostale migracije pa potem je enkrat na leto dovoljeno se preseliti. Ne vedeš razlog, pa tudi dovolj razlog je že, da se ne moreš učiti oziroma kaj podobnega. No, mi smo zelo prijazni študentom, ne. Dosti krat se nam zgodi, da skupaj živita fant in dekle, ne. In potem pač več naenkrat nista fant in dekle, ne. Mi smo toliko prijazni, da jih, da rečem, po hitrem postopku, če je le fraj, preselimo, da ne prihaja še do kakšnih večjih težav. Definitivno pa, če imamo sobe proste, ni noben problem, študent se ima pravico enkrat letno preseliti in tudi ugodimo tem prošnjam, kot pravi Jože. Mi tudi že, ko vseljujemo študente v določene domove, jih vprašamo, kam želijo iti, ne. In zelo velika večina študentov želi živeti v bližini svoje fakultete, kar je dosti logično, ne, da imajo pač bližje do fakultete in če imamo mi fraj, ni noben problem, to tudi storimo. Tako da ni problem, si lahko izbereš. Sploh. Kako pa imate, recimo, imate tudi poskrbljeno za študentske družine, ker je vedno več takšnih, a ne, ja, ki imajo otroka, ki študirajo? Tako, v tem trenutku imamo v študentskih domovih 7 mamic z otročki. Imajo možnost živeti zraven tudi njihovi očetje, če to želijo. V študentskih domovih smo prijazni tudi študentom s posebnimi potrebami. Hvala lepa za zdaj, mi pa se vidimo po oglasih.